Pozdravljeni in dobrodošli v novi oddaji Zgradbe in zgodbe. Tokrat smo vstopili v znamenito ljubljansko stavbo Meksika, ki jo je v 20. letih prejšnjega stoletja zasnoval arhitekt Vladimir Šubic. Kljub dobri zasnovi se je način življenja spremenil, zato je bilo potrebno prenoviti tudi tamkajšnje stanovanje. Tega izziva se je lotil Jan Pintar in oblikoval svetlo, odprto in praktično stanovanje. Gre za stanovanjski kompleks Meksika, ki je bilo zgrajeno pred skoraj 100 leti strani arhitekta Šubica. In to stanovanje je bilo potrebno prenove, korenite prenove, zaradi tega, ker seveda vemo, da je bilo bivanje pred skoraj stoletjem bistveno drugačno, kot je danes. Tako da smo potem to stanovanje prilagodili na način, da je res usklajen s sodobnim načinom bivanja. Pri samem tlorisu je prišlo do bistvenih sprememb, ker smo celoten tloris postavili na glavo. Vsi prostori so menjeni, razen kopalnice. Kopalnica ostane na istem mestu, ampak je tudi v kopalnici prišlo do velikih sprememb v samem tlorisu. Sem Jan Pintar, arhitekt iz studija Pintart. V bistvu sva si zastavila določene smernice v začetku projekta, ki sva se jih potem držala. In te smernice so recimo, da prosto čim bolj odpremo, ker predhodno, recimo, je bil predprostor pri vstopu v stavbno stanovanje bistveno prevelik. Ta predprostor je bil ločen z steno, na drugi strani te stene je bila kuhinja z jedilnico in pa manjši bivalni kotiček. Želeli smo seveda odpreti ta prostor, tako da smo potem posledično šli v rušitev te stene, ki je ločevala ta že preopisana prostora. Povečali smo tudi odprtino med samim dnevno bivalnim prostorom in kuhinjo. In tako vzpostavili nekako krožno gibanje oziroma zračnost v samem stanovanju. Poleg tega pa smo uporabili tudi večfunkcionalne kose pohištva, katere smo pomaknili na obod samega stanovanja, tako da se ti dotikajo stene, tal in stropa in tako delujejo kot del stene. Tisti prostor, v katerem prebijamo največ časa, je tudi posledično največji. Tukaj na tem mestu je predhodno bila spalnica, to je sedaj dnevno bivalni prostor, ki ga lahko uporabljamo tudi kot delovni kotiček oziroma prostor za druženje. Potem pa na drugi strani smo zminimizirali spalnico in smo jo umestili v prostor, kjer je prej bila kuhinja. Ta prostor smo naredili ikoničen, gre za pač spalno nišo, ki je več funkcionalna, v sebi hrani poleg prostorov shranjevanja tudi izvlečno klop, ki se potem poveže lahko z jedilnico ob primeru, da potrebujemo dodatna sedišča. Ob nadaljnem izvleku pa sledi tudi še dodatni velik prostor za shranjevanje pod samo posteljo. Potem pa smo tudi ta vstopni portal naredili na način, da skriva v sebi belo tehniko in inštalacije. Tako v sebi hrani hladilnik, zamrzovalnik, pralni stroj in pa grelnik vode. Hkrati pa se pravi, ga lahko zastremo z zaveso, in tako onemogočimo mogoče pogled na ta vstop oziroma vhod. Ja, v začetku moram reči, da so bile z njegove strani začrtane oziroma neke vizije, kako bi ta prenova potekala, v katero smer bi šli, kakšen stil bi obrali, ampak potem sva naredila korak nazaj, premislila res, kje oziroma kakšen je kontekst tega kraja, in sva potem se navezala bolj na našo okolico, na našo okolje, da sva potem prišla do nekega rezultata, ki se mi zdi, da sovpada z tem našim načinom oziroma s to našo kulturo. Imam izvajalce, s katerimi redno sodelujem, nekaj pa smo jih poiskali tudi preko platforme Moj mojster, kar se je izkazalo res ključnega pomena, ker smo, tako kot sem že prej dejal, res delali vzajemno in smo uspešno privedli v bistvu ta projekt od začetka do cilja. Sodelovanje je potekalo tesno, če so se pojavili določene vprašanja, težave, smo jih naslovili takoj, ali bodi si v pisarni ali na samem mestu in situ tukaj v stanovanju. Izvajalci so bili zelo korektni in mislim, da je potrebno za res uspešen projekt to tesno sodelovanje in pa mogoče iznajdljivost tudi samih mojstrov, kjer pač sodelovanje ne samo arhitekt, ampak celotne ekipe privede do v bistvu uspešnega projekta. Stene v tem stanovanju niso ravne,
Zato sva v bistvu se z investitorjem na začetku posvetovala, ali bi šla v ravnanje teh sten, kar bi pomenilo, da bi potem tudi morali okrniti prostor. Potem sva se premislila in zavoljo tega, ker stene niso ravne, so potem tudi mizari imeli kar nekaj dela s tem, da so te vogale oziroma robove, da so ravnali in prilagajali tem zavitim stenam. Glede ogrevanja smo se odločili, da bomo odstranili radiatorje in te radiatorje nadomestili z talnim ogrevanjem, pri čemer smo seveda morali menjati celoten tlak, tisto lešo, ki je bilo kot polnilo med samimi lesenimi nosilci, smo nadomestili z XPS ploščami, potem je sledil sloj stirocementa in pa sistemskih plošč za talno ogrevanje in pa na koncu samorazlivna masa in kot finalni sloj mikrotoping. Tako da mi imamo sedaj rešen problem ogrevanja na bolj eleganten način, da ni vidnih radiatorjev. V dnevni sobi se nahaja ta bralni kotiček oziroma bralna niša, iz katere lahko opazujemo dogajanje v notranjem atriju stanovanjskega kompleksa. Po drugi strani pa se ta bralna niša lahko spremeni tudi v delovni kotiček, pri čemer odstranimo blazine in se enostavno usedemo za to delovno mizo. Skriva tudi klimatsko napravo, ki se po potrebi tudi uporablja. Tukaj bi izpostavil dva elementa in sicer perforacijo v vezani plošči v samem vgradnem pohištvu, ki se potem recimo preko tega vstopnega portala in nadaljevanju spalne niše prenese tudi v perforacijo, ki je kovinska nad kuhinjo. To se mi zdi, da je zelo po eni strani estetski element, po drugi strani pa upravlja tudi različne funkcije shranjevanja in izpostavljanja različnih elementov. V kopalnici pa smo recimo kot ta drugi element ugradili ta mah oziroma jelenov lišaj, ki deluje na način, da veže vlago iz prostora in tako pomaga uravnavati mikroklimo samega prostora. Gre za živi organizem, ki je pač obarvan s tem naravnim barvilom in poleg te vrednosti uporabne, se pravi, da veže vlago, upravlja tudi funkcijo estetike, da ta malo temnejši prostor kopalnice tudi poživi. Potem pa se na tem mahu izpostavi tudi ta igra, zanimiva igra svetlobe in sence, ko ga osvetlimo z svetilom od zgoraj. Tako da imamo potem še to dinamično komponento v samem prostoru, ki obogati samo kopalnico. Osvetljevanje je narejeno na način, da je čim bolj subtilno in da se prilagaja, se pravi, potrebam. Nimamo kot zanimivost stropnih luči, ker nismo imeli potrebe potem. Sicer je narejena predpriprava za vgradnjo teh, ampak zaenkrat se potreba še ni pojavila. Po drugi strani pa imamo različne ambijente v samem prostoru, ki, se pravi, kot sem že prej omenil, se odzivajo na potrebe uporabnika. Naravna svetlova se pa uravnava z temi rolo senčili, ki so na daljinsko upravljanje. Gre za popolno zatemnitev senčila ali pa za delno zatemnitev. Če se navežem na estetiko, mislim, da je to pomembno, da nekako uravnovesimo materiale, teksture, barve na način, da so res, da ni nečesa preveč, nečesa premalo. Mislim, da je pomembno, da v bistvu stanovanje diha z uporabnikom, da se prilagaja njegovim potrebam vsak dan, kot tudi tekom življenjskega obdobja. Če vam je bil video všeč, vam bomo zelo hvaležni za klik na like gumb. Za še več uporabnih nasvetov se lahko naročite na naš YouTube kanal Moj Mojster TV, kjer redno objavljamo nove zanimive vsebine, ki vam bodo v pomoč pri gradnji ali pri prenovi.